Z vstopom Edvarda Kardelja v politično življenje se je spolnila težnja njegovega naroda, kot jo je spovedal pesnik, ko je rekel: ko pride čas, ko sine dan, da vstane, plane, Vladivar, Vladivar, silni iz nas. V usodnem obdobju slovenskega naroda dež je padal, mogla je bila, večer je bilo. Dokler ni prišel fotokopirni stroj, je bilo grozljivo, težko, ne, delati. Fotokopirni stroj ima to fenomenalno lastnost, da zreducira sivine v bodisi samo belo ali pa samo črno, to se pravi kontrastno sliko. Pizda, kada bi kdo atomsko bombo vrgu, mi čujem se plaši da li mi dokcaj. Konc 70-ih let je bila Ljubljana tako ekstremno mrtvo mesto. Predvsem so bila ta neskončno dolga poletja. Bila je bolj prazna, ne. To recimo je bilo že fajn, ne. Ljubljana takrat je bila bolj prazna, manj ljudi je bilo, več prostora. Megle je bilo več, sivina, to je bil edini odtenk, ne, je bila ta siva. Ljubljana konc 70-ih let je bila tako kot tole okolje. Kup novih naselij, vse je bilo sivo, bi rekel, proletariat se izgrinjal v Ljubljano in ni imela prave duše. Sploh so bili pošastni vikendi, ne. Namreč ob vikendih od sobote, od povdneva, žive duše nikjer ni bilo. Pankrati sploh niso smeli drugače dati zmej plošči. To je najboljši opis tinejdžerskega odrašenja Ljubljane, ki je bil totalni dolčas. Ljubljana sredi 70-ih je bila zame osebno precej negostoljuben kraj. Ne? Neprijazno so me vrgli iz Zveze komunistov, predvsem iz radija Študent, to je bilo najhujše, ostal sem brez sredstev za preživljanje, brez možnosti za kakšno posebno kariero, a ne? In potem so prišli pankrati, ne? Kot neke vrste odrešenje. Zmeri se rodijo neke stvari, ko so potrebne, to je stanje brezupno in obupno. Najlepši komadi iz Dolgčeta, pazi fantura zvoni, totalna revolucija, jaz sem na liniji. Zanimivost recimo pri tej fotki je za naslovnico ta osveščenost te skupnosti, skupine, enotnosti, ne pa zvezdništva posameznika, čeprav pero je izstopil, ampak to pri pevcih vedno v roku. Sam naslov je direktno prišel iz od Sex Pistols, komada No Fun. Dolcet je bil v bistvu prepev, ki sem ga jaz naredil, komada No Fun od Stooges. Težko je ljudem razložiti, da v Ljubljani konc 70-ih ni bilo enega kafiča. Tista platana je bila v centru, pa še en kafič, ostalo pa nič. Mi smo mogli piti v Mercator, pa Emora bifejih, pa v Beznicah, ki so jih itak zapirali tam ob 8 zvečer. V 70-ih letih so se vsi lokali praktično ob 10 zvečer zapirali. Na koncu smo vedno končali na železniški postaji, pa še tam se ob 12, ko se zaprali. In potem v Ljubljani nismo več kaj počeli. Zakaj pridejo sem? Ker tukaj je zadnja postaja. Prvo informacijo sem dobil nenavadno na valu 202, ne, ki
kjer je Andrej Šifrer prvi vrtel vseh spisov s Clash in te stvari. Rock and roll vsako slovensko vas je uraden začetek panka na Radiu Slovenijo. Za punk sem slišal prvič sem proti koncu osnovne šole. Moja mama 77 ga šla v London in mi je prinesla Plaša Nevermind the Bollocks, Here's the Sex Pistols. Ovi su pjevali Ljubljana je bolana, ali ovaj, ovakve naše perspektive gledalo u Ljubljani se dobro brije. Tiskar se u Londonu zgodil teden dni prej, je bilo v Ljubljani na hitar. Za mene je Dolgčas seveda pomenil ravno v tem kontekstu tudi, bom rekel, udejanjena tistega, kar smo prej preko Radio Študent oziroma v Radio Študent tudi napovedovali. Nekaj se bo premaknilo. Nekaj se bo premaknilo naprej. V bistvu niti nismo vedeli, kaj bi delali sploh. Dokler se ni pojavil Gregor Tonski in prišel z Anglije in nam je pač pokazal, v bistvu smo šli njemu poslušati, da prinesel plošče, kako zdaj zgleda ta nova glasba, ki se je rekla punk. Ja, ko sem prvič prišel na live punkartu in je bil to kar en tak mečken šok. Prvi so tipi ful dobro igrali, Pero je bil pa sploh zgodbo za sebe. Prvi nisem vedel, da je zmešan, ali sem pa jaz. In pa sem videl, da smo vsi prijetno in pozitivno zmešani in da se bo tle dal pa fino igrat pa fajn zabavati. Moje srečanje, prvo srečanje s Pankrti je bilo leta 77. Naj bo to poleti, ko smo hodili s Horst Night v kino Triglav in smo slišali, da se ena muzika prihaja iz pač kleti, izpod glasbene šole Moste Polje. Pero nas je povabil noti, rekel, fanci, par komado sta lahko tle. No in je bil v bistvu takoj sledil šok. Ne vem, kakšna bomba je bilo to za Ljubljano, vsekakor je bila pa to precejšno presenečenje zame, ki sem videl enega izmed tistih na roko napisanih plakatov pred lastno hišo, pred hišo mojih staršev. In mislim, da sem preprosto videl enega tistih letakov, ki so po Ljubljani, mehnih letakov, brez take udarne moči, kot smo jo danes vajeni. Stane Sušnik bi je povedal, mislim pa, to se, informacija se je vrtela okrog radija, televizija, ne. Mi je pa Igor Vidmar povedal, ne, sta se srečala tle in rekel, veš, da je v Ljubljan tudi punk band, ko se pomenuje punkati, kdaj pa je, prav, danes popovdne. Prišla sta Grega in Pero, da oni pa zdaj delajo punk, ne, pa imamo koncert, pa bi dali to skozi radio, seveda, zakaj ne bi dali skozi radio, dali smo seveda napoved skozi radio in potem je bil na tanko, če se prav spominjam, 18. oktobra v gimnaziji Moste, prvi koncert punkartov, za katerega zgodovina ve. Noben pa ni točno videl, kaj punk je. Mislim se, da bo to še en ples. Ja, ja, seveda, to je. To je treba videti, ne? To treba takrat, vedeti, takrat punk ni nič pomembno. Ne partija, ne mladina, ne mediji niso videli, kaj to je. In bil je najavljen prvi nastop v Mostah. Nas je bo tam okoli 100 ljudi, recimo. Zgledali je tako, da pač vse, ko smo začeli igrati, v bistvu pač folk enostavno bolj gledal, ne. Spomnim se ga tako, kot da bi bilo včeraj. Res, to je bilo tako nekaj toliko šokantnega za nas. Predvsem so bila besedila ta, ki so bila zanimiva in ki so nas v bistvu presenetila. Ne? Dvorana je bila čisto šokno. Publika je bila tudi kar malo prestrašena, ker Pero tako divje se metel tam po podloženih telovadnih teh žimencah. Vsi so bili tako nekako, kako pa zdaj to, nimamo pojma, ampak je pa zelo redo. Mi smo bili v bistvu tudi kar precej napadalni tist večer, no.
preklel se je, sem preklejal vse, kar je možno. Rekel, da boš v London, da bo poiskal ženo, delo da bovija in kažem, kaj bo se z njo delo. In... Spomnim se tudi enega detajla, tako, da je iz odra nenadoma preletel en čevelj in zadev mojega spremljevalca. Recimo, to je bil tudi en tak pobalinski trenutek v tem koncertu. Večkrat preberem tisto anekdoto, da naj bi jaz dobil čevel v glavo. Seveda, ampak nisem si ga zapomnil po temu. Zapomnil sem si ga po temu, da je bilo blazno sproščeno vzdušje in da je bilo nekaj popolnoma drugega, kar smo dotlej lahko v Ljubljani slišali. Zanimivo je bilo, da je bilo tam zelo veliko razno raznih ljudi. Recimo, bilo je že kar precej mlajših z tem punk imidžem, ne? Bilo pa še precej dolgolasih, bradatih hipijev. Ne? Moram reči, da za prvi koncert smo presenetljivo dobro igrali. Jaz si sam nisem predstavljal, da bo šlo v to smer. Ne? Ampak enostavno, ko sem prvič začutil te pravo zvočenje za sabo, mogoče je to pomenil eno svobodo, ker ti nekaj, ker padeš ven. Ne? Ja, za mene je bilo to mogoče mehem prenaporno, ne, da ni bilo enega nihanja tako, da se nekaj dogodi, pa da se malo umiri, potem pa da se spet dvigne, recimo, energetski naboj. Je bilo tako vse našpona, ne, in to po parih komadih se meni zdel, da je najbolj, da grem jaz malo na sprehod. Mogoče se mi zdel malo ropot. Huronski šunder, ki pa je imel noter element zdrave energije tretjega vala elementarnega rock'n'rolla. Pankrti so bili naši Sex Pistolsi. Znam, veliko ljudi srečaš, ker so tam bili, ne? Ne vem, že kar par tisoč. Jaz ne verjam, da je bilo tam noter sto ljudi. Jaz sem bil do tega nastopa in do te fanto in sem bil precej zadržan, skeptičen, ravnodušen in nisem imel namena je tja, v Moste. Drugi dan mi Igor pove, da je bilo zelo dober, on je bil tam, je bilo zelo dober in seveda s vami začela zanimati. Ko so Pankrti gledali na gimnaziji, so mi bili všeč to, ko so vsaj povedali kaj, ali pa vsaj bili so stali so za tistim, ker so prepevali, pa še hecen je bilo. Jaz sem videl, da so zelo kaotični fani in se mi zdi, da naravno dolgo časa traja, zato ker komar je treba delati, sestaviti jih je bilo treba. Potem tudi včasih kaj bolj nežen povedati, ali pa na bolj baladen način. Mislim, da ima crni Gibson Les Paul, opće imati original gitaru je bilo neke nevjerojatno, a taj čovjek je znao svirati. Tako da su Pankrti imali ludog frontmana i jednog koji je zbilja znao svirati. Pankrti za pojavo Duleta so zelo profitirali na tele kitarsko-izvedbeni strani. Ne? Mislim pa, da so pa malce zgubili na tisti splošni surovosti, ki so imeli pa pretek. On kot avtor glasbe, ne, mislim, je zelo redko malo, ki ima začetek, recimo skoliko v romanu, začetek, vrh in razplet. Ne. Jaz osebno sem šel tudi zaradi njega. Band, zaradi tega, ker se mi je zdel, to se mi je zdela ena taka velika garancija, da bomo glasbeno sam še napredvali. Tako da on je imel neko zanimivo tehniko takrat, ne, ki pa sicer skozi ta punk ni tako naprej prišla. Ne. Mitja Prijatelj, prvi kitarist, izredno avtorski kitarist. Se pravi, ni bil nek virtuoz na kitari, ampak je imel izredno lepo zastavljene rife in lepo zaranžirano kitaro. Dule je pa mojster na kitari. Jaz sem se mogel zelo prilagati, jaz sem le iz roka prišel. Ne? Jaz sem dolg sajta rabo za kakšen rif, ker recimo Mitja to že vse ve. Pol kasnej nekje se kar, pač ideje so kar priletele komadi so se kar naredili. Metka lepo nežno in potem se ne more več žogati. Pankrti imajo res komad metka, se nima nobene veze z mano, ampak meni se je dobro zdel.
sem na zmeri nesrečna zaradi svojega imena, tako da tokrat je bilo pa v redu. Metka se ne more več jogati, zaradi tega komada sem v bistvu sploh plošča iskal. Metka mi je bila pa nejasna, no. Pač izpoved Petra Lošina, kako je on živel na Kodilje, kako je fuzbol igral in... Dejansko je šlo za to en tak res občutek, kot se zdaj reče, beda, ne. Ko se počutiš najbolj ujetega, nemočnega, zafrustriranega, jaz sem v mislih eno čisto konkretno situacijo, ampak v konkretnih situacijah nismo nakol potem se izjasnevali in se tudi zdele ne. Ladies and gentlemen, this is the moment of truth. Bistvo Pankrat je takrat druge možnosti za to, da bi izdali recimo malo ploščo ali pa karkoli naredili, niso imeli. Nismo imeli v bistvu založbe, ne, in mislim, da je dal Pero to idejo, da gremo v Gorico, pa Škuc, mislim, da je nekaj imel pod tem. To je bilo čas svetovnega prvenstva v košarki v Manili. Zatrovajte živce, imamo 3 sekunde in 60 delova sekunde. Ne bi smo speli, da izkupimo loptu. Rabili smo kar veliko, da smo se osredotočili na košarko. Ne? Tako da, ni bilo glih užitek tisto košarko spremati. Dobar, muska je pa kar ratala. Da vidimo Laska! Pogodak! Jugoslavija je po drugi put prvak sveta! Zelo hitro je bilo to posneti. V živo snemamo skoraj. Ne? Nič bom rekel nasnemavano, nič dodano. Vse tako, kot se je dejansko tam slišal. Zvok, ki smo ga dobili, je bil izredno visok, škripajoč. Bilo je dost punkovsko, jasno. In... Iz tega je prišla tudi ona bizarna tehnična napaka, ne? Ki smo morali potem popravljati v studiju pri Acotu Razborniku. Celično je zelo slabo posneto, v tih časih že jaz nisem v pojmu, oni pa tam še manj. Zvok punka je zelo slab, svoje časa in še zdaj je ponovat. Tako je to bilo autentično. Jaz sem sam prvo pa malo bolj kultivirati zadevo in še da se daj sliš ta Ljubljana in Bolana. Moja profesorka engleskog dobila je poklon od svog druga iz Ljubljane, onaj prvi singl Lepi in prazni. Ja se sećam da sam to 50 puta puštao, ona mi poklonila, to je jedan ponedeljak uveče, ja sam nazvao druga i mi smo odmah pobegli iz škole. Išli smo utorak pre podne, odmah smo i opet slušali smo po 30-40 puta pre podne tu, taj prvi singl. Bili smo klinci, na to je bilo znači 78-79, poslali smo odmah pismo, da, pošto je bila adresa tu, poslali smo da osnivamo fan klub Pankrta u Beogradu. Ja, singal mi je mama kupila i svem pomagno purgao. Tako da me je kar lepo usmerila, bi rekel temu. Kupil sem ga, ne, pasaže, Felidona, jasno, da sem ga mogel imeti, ne. To ni bilo mene dileme. Bil je prva materializacija nečesa, kar se je dogajalo, ne. In kot tak je pač bil svež, bil je in robustni in rudimentaren. Jaz se bolj spomnim pač reakcij, ki so bile povezane z Ruplovo oceno oziroma sesuvanjem Telexu in mojemu reagiranju na to, kar je bilo v bistvu prva stvar, ki sem, v bistvu me je to med drugim tudi spodbudil k pisanju, ne. Pa stalno sam menjao, recimo nisam uopšte voleo Ljubicu do koncerta Pankrta u SKC-u i onda kad sam čuo Ljubicu, oni su otvorili sa Ljubicom i onda sam odmah sutradan ujutru pustio Ljubicu. Veliko bolj su uplivali prvi koncerti Pankrtov, prvi koncerti Čečeš Parafov, pa singlca, ne, Ljubljana je Bolana, pa Lepi in prazni. Konc koncev, ko so enkrat pristali na to, da izdajo na singlco, si je bil sam še vprašanje časa, kdaj bo šel LP ven, ne? Moje prvo fizično srečanje s Pankrti je izgledalo tako, da smo v osnovni šoli klepetali, da pa en koncert. In ta koncert, ki je bil leta 79, se imenoval To morate preslišati. Tako kot se imenoval naslov te objavske recenzije, ko je dr. Dimitrij Rupel napisal, meč pa imamo mi to čudo pogleda. In smo šli, Gora Skocijančič je potem šel prevajati Platona,
pa jaz. Mislim, se spomnim nekega koncerta v nekem kulturnem domu zraven Nove Gorice, ne, ko je, ne vem, Perč izležil na kilometre visoke zvočnike in se dol pognal, mislim, v množica. Po tistem koncertu v Mostah pri Kamniku, videl si tam termite, parafe, sicer bolj oblečene tako v eno črno odpravo na šminkene, tako malo bolj pozerske, čeprav še izmeri v redu. In naenkrat so eksplodirali kar naenkrat eni proletarci, ležerni, sproščeni z izrednim vokalom Perota. Jaz sem bil navajen na te parafe, ne, medtem pa tudi na druge reške skupine, ki so že medtem nastale. Ne. To je bil čisti trash. To so bili mulci tako zrezani žileti, ne, in mislim, to je bilo umazan. Grozno so izgledali. Ampak da so izgledali kot oni taki resni študenti, taki bodoči profesori, tako. Mi smo hodili skozi na te koncerte Pankrtov, ker so bili res, tudi če bil v Kranju, smo šli, tudi če bil v Škofji Loki, smo šli kene. Jeseniški koncert je bil tako v enem lepem socirealističnem okolju dvorane Tone Čufar. In spomnim se je Pero po koncertu rekel nekaj podobnega, ker težko je širiti spoznanje ali nekaj tacka v slovenski provinci. Pankrti so igrali v Borovnici, ko je bil mogoče tretji ali četrti koncert. Na tistem koncertu je tudi smo spoznali legendarnega tankarja Kuzla, ne, ki je ležel na odru in je grizel kable. In on je bil mogoče res en prvih pankarjev, ali pa prvi tak, no, ki je da se je tudi tako obnašal in vem, da smo doma delali plakate, ki niso sploh vedeli, kaj to je punk. Vem, da so imeli že nek koncert v Kopru, ta slišim, da je bil drugi koncert, ampak ne glede na to, da je bil prvi tak legendarni koncert, ne. Koncert za 3000 poslušalcev. Ljubljana je spala, je bil prvi tak velik festival, ki sem bil jaz na njem. Torej, prvi nastopi, ko so se pojavili, ne, vseh teh skupin, so bili toliko spektakularni za tisti čas. Ne. To avtomatično se pojavi interes predvsem tiska takrat. Če bi bili takrat vsi tih, ne, če ne bi bilo takrat nobenega javnega odmeva, mislim, da bi to stvar poklopili. Prvi koncert Pankrtov sem jaz gledal v študentskem naselju ob izidu singla. Ljubljana je blana pa lepi in prazni. Ogromne energije, genialen koncert in od takrat nekako naj bi jaz tako vzljubil punk in punkrte seveda. To je bila 78, tačno znam, i išao sam popodne u školu i kupio sam džuboks. Unutra je bio izveštaj sa koncerta, reportaža sa koncerta Lebi Solo u Zagrebu. Kao predgrupe pojavili su se Pankrti, Prljavo kazalište, Azra i Paraf. I odmah mi je upao, još se sećam te fotografije. Ja imam i dan danas taj džuboks. Pero Lovši sa ovako podignutom rukom, mislim da je pisalo Pero Pankrt, imao je neku belu košulju. U tadašnjem džuboksu sam objavio jedan tekst u kome sam govorio o tim novim snagama koje najzad tekstu daju pravi smisao u rock'n'rollu. Prvo su došli Pankrti, a onda tek informacije. Pankrti su došli, Pero je izgledao kao poludjeli Blues Brother sa tamnim očalama, sa onim odijelom sivim, bijela košulja, kravata, bacal se po podu. Sound je onda bil takav da zapravo ništa nije bilo jasno. Posle sam saznal da su svirali God Save the Queen, kad je bil zabranjeni single u Engleskoj. Zapravo prvi put smo tad svi vidjeli punk. Svaka im čast, oni su to prvi pokrenuli. Organiziran je koncert u studentskom centru u Ljubljani. I mi dolazimo na stage, imali smo pjevača, nije bio Johnny Štulić. I kad nas tamo dočeka ono gomila pravih ortodoksnih punkera, ono sa probušenim obrazima, nosnicama, koji na znak odobravanja na nas pljuju. Čitavo vrijeme nam dobacuju i pljuju. Ali nas je pjevač toliko uplašio toga, mislio da će ga istući, da se sakriju za pojačala. I to je taj ključni moment kad Johnny preuzima, kad ide naprijed i pjeva. I onaj Johnnyjev stih, brijem bradu brkove da ličim na Pankrte, istinit. To je, stvarno su nas i šokirali. Baš na koncertu je vlak prolazio ovako pored, a to je na prvom katu i Pero Lovšin je zastavio bend i rekao je vlak, brzi vlak, to smo i mi. To je bilo kao znanstvena fantastika. In vsaka stvar je pa šla kot presenečenje.
In ko nas je Vilka vrh povabil, jaz tega nisem mogel razumeti. Jaz sem mislil, da bo ena vaših osnovnih vprašanj, kako da je šla najbolj oporečniška plošča tistega časa pri najbolj režimski založbi tistega časa. Jasno je bilo, da mora zadeva iziti za to, da doseže čim širši krog ljudi pri neki etablirani pač založbi. Če ti državna firma ponudi možnost, da ti izdajo tvoja plošča, valjda ne boš rekel, ne, jaz pa sem preveč lev. Kva me brigate, grem pa jaz tam v eno podzemljo 200 plat natisnem. Spomnim se točno mize, ki smo imeli v Studio Akademik, ne, in vsak imel svoj inštrument, ko smo miksali kanal, ne, pa pokojni Miro popizdil in je rekel, pa Petrus, dobro. Ja, 46 tur smo posneli, tako da smo v bistvu še kar tekmovali, da mu čim prej. Ta plošča pravzaprav ni pomenila kakšne bistvene revolucije, saj smo že vse poznali, razen Vitka mogoče. Poznal sem komade s koncertov, ne. Konc koncov sem kakšnih 8-krat gledal Pankrte, preden je šel do Dolgcvet. Mi ti nismo pričakovali, da plošča bo kdaj išla po vseh teh pripetijah. Problemov tle je bilo kar nekaj. Pač jaz vem, da založba kasetnih plošč je pač ves čas imela za samo umevno, da bodo imeli možnost pregledati besedila, ne? Kva je degenerik, kva tako buloš, jaz ne vem, kva je s temi ljudmi. Kot veste, je punk skrajne poenostavljen obrazec rokovske glasbe in s teksti, ki so družbeno kritični. Je bil pa res tu Dušan Vilka Vrh tisti, ki jih je pregledoval, ne, in z veliko večino stvari ne da ni imel problema, obretno so se mu zdela pač znosna, ne. Je pa vedel točno, kaj ne more in ne sme skozi, ne, recimo Otok Go, ne. Ok, če sem, Otok Go, ne, to je bilo, meni se zdaj to, vsi smo govorili o tem, kaj vas pa to moč boli mene, od Costa del Sol, če hočete. Pankrti so pokazali, da se može pevati o stvarima koji zadiru duboko u politički i sociološki život tadašnje Jugoslavije. Sad smo govorili pa o kulturi, problemih komisije za šund. Sve pa Tomaš, svijet je. Točno se sjećam, ono, kao da je jučer bilo. Ta ploča je stajala malo onako sa strane i bila je skuplja od ostalih. Odmah sam skužio zašto, zato što je imala onu naljepnicu. Bila je oporezovana za šund. Ko bi prošao bez te etikete, onda nije bio dovoljno dobar. Kao što su najhrabriji bendovi dobijali nagradu 7 sekretara Skoja, tako su i ovi najhrabriji bendovi iz druge strane bili oporezivani. Dolgcvet je šao na kulturni praznik i mi to temu, koliko je bilo ljudi takrat, da smo skoro razbil Maxi Market, je logičen, ker so vsi srednješolci takrat nekak imel kulturni dan. Definitivno ob samem izidu je bila nekaj kultega. Dolgcvet plošča je bila seveda velik dogodek, artističen. Smo delali nek plan, da bi jo spizdali sam, so ful, bilo težko v Maxi Marketu plošča krasno. Čim je prišel paket, so praktično delili ploče Dolgcvet kot sveže žemlje. Ploča Pankrta Dolgcvet je v principu ono najvažnija ploča što sam je kupio i što sam ikad imao. Da li si kupio Dolgcvet? No, naravno da nisam. Da li si slušao? Pa valjda jesam, ja, meni se čini da jesam. Mislim, ja sam slušao sve te ploče. Ne bih ja donosio sudove ako ne bih čuo, razumiješ? 17, ta komad recimo se še danes velikrat spomnim teh besedilik, recimo vidim na špodanje mlade ljudi, da se istim rečem. 17-17, nas perspektivan kader, 17-17, mene so glave radar. Prve plate so prve plate in to je nedožnost, ki pač traje. Tipično za to plošče bilo to, da so se ljudje na cest pozdravljali med sabo, ne? Si šel, da je šel do zvečka, pa je rekel drugom živel, ne? Koliko mu turisti v bistvu, ne? Ena taka prelomnica, kot je bila prej Buldožar in po njih recimo prvo plošče res Nurios, ne? Podobno kot Ramones pravzaprav. In ena plošča je bila ponovat kar dovolj za celo ulico.
kjer koli ples je bil, je bil en komad je bil disco, ne, en komad je bil Pankrtov. To je bila prva stvar po Sex Pistolsih, Clashih, pa še domača, ne? Je eden iz mejnikov, definitivno. Komaj prikrit tudi napad na politične vrednote tistega časa, ne? To je, mislim, vreme, ko je se podudara sa ovaj, Titovom smrću i sa tom nekom kao s nekim opštim popuštanjem. Znači, mislim da, verovatno da je Tito bio još koju godinu živ, teško da bi to izašlo, mislim, u to vreme. Možda i bi, ne znam, sad je to sve teorija. Kama da vam sa programu? Brez panka pa dogcajta bi vrijedno vsa civilna gibanja rabila še nek 10 svetlobnih let, da se ustanovijo. Tudi berlinski zid bi verjetno kasneje padel. Možda bi Dogcajt s još većim pravom nosio naslov Pljuni istini u oči nego prvi album Buldožera. Ja zapravo nisam pravio veliku razliku u svojoj glavi u smislu fascinacije između načina na koji sam doživljavao recimo punk bendove iz Velike Britanije i načina na koji sam doživljavao pankrete. Nisam ga dugo slušao, u ono vreme mi je bio odličan album. Nije bilo puno takvih ploča, naročito u Jugoslaviji u to vreme. Mene je privukla ta neka energija, pošto tekstove nisam razumeo uglavnom. Mi smo pričali oni slovenački kao kada imitiraš engleski iz kaubojskog filma, ono nešto smo lupetali otprilike. Kao što sam pokušavao naučiti engleski da bi preveo i razumio što Morrison priča, tako sam nakon Dogcajta kupio rječnik i pokušavao skužiti što Pankrete, što Lovšin pjeva. Kao kad u školi imaš dobrog, razbarušenog, inteligentnog profesora koji radi na tome da razvija tvoj način razmišljenja, a ne da slediš ono što ti on kaže. Dakle, Dogcajt je na neki način takva vrsta profesora bio za njih. Oni su zapravo bili detonatori toga, razumeš? Ali ne možeš ti detonirati prašinu. Prava eksplozivna masa se zadržala. To znači bilo je u ta jedna kritična masa dobrih bendova koji su samo čekali, jer u Zagrebu, Beogradu i Rijeci. Mi smo jednostavno počeli čisto sa punkom. I mogu reći da smo bili prvi u bivšoj Jugoslaviji koji smo počeli tu vrstu muzike, ali za druge bendove kao što su Pankrti nismo znali za njih. Kasnije smo saznali za kojih par mjeseci, saznali smo da postoji neki slovenski bend, Paraf, Pankrti, šta znam. Meni je to više onako, bilo mi je, rekao bih, neozbiljno, znaš. Čekam kad će ta prava stvar da se desi. I onda, pošto nije desilo, onda smo morali mi da to uradimo. Ja se sjećam da kad sam sreo 91. jednog od vodećih američkih rock kritičara Roberta Krizga, on je znao za slovenski punk. I naravno, sve ono kasnije što se dešavalo sa Laibachom, ja mislim da to ne bi bilo moguće bez Buldožera i Pankrta. Novo vrijeme, drugovi! Donosi sa sobom ti nove zadatke! Ne, mi smo se zdenac do dva direkt po Pankrti kod skupina. To je bilo že malo kasnije, imeli smo neke svoje traume, ne. Vsak ima svoje traume, ki jih je moral pisati, ne, jaz sem imel čist svoje. Bend, ki začne neki delati, hoče iti naprej, ne, in na ta način v bistvu tudi nekako se mi zdi, da puščaš odprt prostor novim bendom za nove subverzije. Nas je zanimala drugačna glasba. Smo poslušali bolj novi val, teme elektro. Pankrti so bili malo starejši od nas, starejša generacija. Ne? In mi nismo hodili na ista mesta. Mi se nismo imeli radi, da tako rečem. No? Edino iz tega nasprotja se rojevajo nove kvalitetne stvari. Če bi vsi samo kopirali, Pankrte se ne bi nikamor pršel. Ortopunk scena je se kar distancirala od kar v veliki meri od nas, bolj kot mi od njih. Težko bi rekel, da so Pankrti vplivali na druge bende. Vplivali so mogoče to, ker so pokazali na možnost tega, da se začne delati inovativno avtorsko muziko. Ne, ne da bi kjerokoli zgodovino upošteval. Pankrti so pač edini bend, ki so ploščo posneli. Ne? Škoda, da niso ljubljanski, škoda, da niso buldogi. Mislim, takrat je imela vsaka ulica svoj bend. Me zelo zanima še danes, koliko je bila resnična naklada.
Mislim, da je bilo pol okoli 15-16 tisoč. Prav veliko podatkov o tem, kolikrat je bil ponad tisti dan, tudi nismo dobili, ne, tako da ne vem, če bi te fante znali kaj računati, ne, bi lahko za tiste razmere prodali to ploče, po mojem, kakšnih krepkih 100 do 150 tisoč. Punca, mojca, skupi smo že dobrih 8 let, počerko malo staro, 4 leta pa pol. Poročila se pa nismo nikoli zaradi tega, ker so se odločili, da se bo poročila šele takrat, ker mi bojo Pankrti na fantovščini igral. Tako nekako. Torej, med jugoslovanski punk sodi tudi ljubljanska skupina Pankrti. Pankrti je slovenski izraz za otroka, ki nima očeta, včasih še matere ne. Učite nas, ukinite nas, imejte nas, pustite nas! Mislim prepričan, da so Pankrti tisto največ, kar je slovenski punk pokazal, ne? Ampak definitivno zgodovinsko ima zelo veliko vrednost, ne? Tako, kot kakšni brižinski spomeniki, definitivno pa večjo kot 57 številka na revi.
Pankrti su mene upoznali sa onim što je uzbudljivo u levom mišljenju, recimo, da kažem. Mi nismo poznavali tu mladu, britku levicu. Ona kod nas nije ni postojala. Mi smo pod levicom smatrali one dosadne komunističke političare sa širokim kravatama. I sa Pankrtima je stvar bila nekako drugačija. Bilo je reč o zaista oformljenim ličnostima koji su zapravo tu scenu i tu muziku koristili, dakle, u sobstvene svrhe. Tako da sam ja od Pankrta isto dosta učio ono što sam učio od Panku uopšte, a to je taj neki, dakle, DIY princip, radi sam, jel? Nemoguće da morate sad ovog trenutka ovde da čistite. Pa zašto snimamo, radimo intervju, pobogu.
treba se mirirat, rekli smira mali petjer. Pa sam pošao mladim novim letom, mirat, četvrta.